Pozdravljeni v novem pogovoru Future Generation Minds 2050. Moje ime je Taša in skupaj živo gostiva fotografa Jako Ivančiča. Lepo pozdravljen in dobrodošel v naši družbi. Lep pozdrav z obale. In kako se ti zdi, koliko je pomembna praksa pri fotografiji in koliko oprema? Mislim, da je to povezano eno z drugim. Sem pa pripričan, da nekdo, ki bo imel odlično opremo in ne bo imel znanja, kilometrov in talenta, bo mogoče težje ustvaril dobro fotko, zagotovo, ne? Tako da je pa povezano eno z drugim. Ampak treba res imeti veliko kilometrine, nabirati izkušnje, fotkati in potem te dobro oprema še potem toliko ti omogoča, da ustvariš še boljšo fotko. Ne? Jaz bi pa imela eno vprašanje in sicer meni se naprimer zdi, da vsak fotograf razvija v bistvu svoj stil fotografiranja. Ne? In me zanima, koliko se vam zdi, da ste vi čez čas ta svoj stil razvili in koliko ste izostrili v bistvu tehniko. Ne vem, a ste res sami to delali ali ste si pogledali kake videe na YouTube ali vam je bil mogoče kdo vzornik? To bi vprašala. Jaz sem še danes veliko vzornikov in sem odvedno, mislim, da sem, če mislite, da imam nek stil zdaj, je to prišlo vse spontano, ne? Je pa to prišlo z učenjem, z spremljanjem drugih fotografov, s povezovanjem z drugimi fotografi. Jaz zelo družim s fotografi, ki fotografijo lenske, skupaj gremo fotkat, delimo izkušnje, se pogovarjamo, skratko to povezovanje je zelo pomembno in jaz sledim tudi veliko fotografom drugim in po mojem lihta stil ali pa nek slog, ki sem ga dosegel in ga po mojem si želim tudi vedno bolj izboljševati, sem dosegel s tem, da sem opazoval druge in si želel narediti takšno fotko. Nek tak izdelek bi si rad, sem nekoč si rekel, da to bi jaz rad naredil, in sem odkrival, kako naj bi to ustvaril. In s tem odkrivanjem, učenjem, počasi pomešaš različne ideje in tehnike, dodaš nekaj svojega in nastane nekaj edinstvenega. Ne? Tako da učenje in kreativnost. Ne? Ti si v prvi vrsti landscape fotograf in mene zanima, če kot fotograf vidiš nekaj več od ostalih v okolici in kako to potem prineseš v fotografije in če te fotografije vidiš še preden jih v bistvu ujameš v fotoaparat. Po mojem to kot pri vsaki profesiji, ne? Kot pri vsaki kreativni profesiji ali pa tudi drugačni. Jaz kot fotograf se že podzavestno opazujem okolico, ne? Še posebej, če se peljem v neke nove kraje, opazujem okoli sebe, kje bi lahko kakšen zanimiv kader nastal. Ne? Tako da mogoče nekdo, ki ne fotka in ne strmi k temu, da išče neke kadre, manj opazuje, jaz pa sem toliko bolj v temu, ne? In seveda, ja, potem mogoče li zaradi tega vidim več, ne? Ker opazujem, ne? Že kot posledica tega, da ustvarjam fotografije. Ne? Torej, jaz kot umetnica bi vprašala, ker naprimer meni se zdi, da v bistvu umetniki samo malo drugače gledamo na svet. Da v bistvu vidimo nekaj več v nekem dogodku ali pa naprimer sem v naravi. In me zanima, če se da to tako zdi ali misliš, da v bistvu to razvijaš čez čas. Da v bistvu neko izuriš oko, da vidi v bistvu nekaj več v našem realnem svetu. Če si jaz to preslikam v fotografijo, ne, mislim, da mogoče to je v tebi, ne, če si kreativen tip človeka in če si umetnik in če si, imaš to umetniško žilco, prvo se moraš naučiti početeno stvar, ne, da to delaš spontano in da osvojiš neko tehniko in potem kasneje se to toliko bolj izrazi v tebi in če si umetniško žilco, zagotovo se to je to pomemben detalj. Ne? Mene zanima, če imaš neko posebno fotografijo, ki ima mogoče v ozadju neko zgodbo, ki ti je tako pač nekako pomeni več kot ostale. Težko je, da bi rekel prav, da je ena fotka mi je prav zelo všeč, kot bi te vprašali, katera pesem je tvoja najljubša. Ne? Je to težko, ne? Ampak
Mogoče, kadar me vprašajo, ker sem to vprašanje so mi že kdaj postavili, ne? Vedno omenim tisto fotko, zdaj ne vem, če ste jo že opazili, je videli, je ena fotografija iz Kopra, Čevljarska ulica gre skozi mesto kot neka osvetljena linija in to je ena prvih fotografij, s katero sem mogoče bil malo bolj zadovoljen, sem bil prav, se mi je zdelo fajn, mi je bila všeč kot fotka in še danes, ko jo pogledam, se mi zdi cool, dobra fotka, no, mi je všeč, sem zadovoljen z njo in je taka, ki mogoče nisem je prej videl, da bi kdo prej ustvaril in tudi kasneje nisem, da bi kdo jo uspel skopirati, mogoče tudi zaradi tega, ker je narejena iz zvonika v večernem času, kadar je ponavadi zvonik zaprt, ne, in to je ta prednost, da sem takrat imel to možnost, da sem stopil na zvonik v nekem večernem času in ustvaril to fotko in ta fotka mi je posebej pri srcu, no. A si mogoče kdaj, na primer, naredil sliko, pa ti je bila sama toliko dobra, da nisi dodajal kakršnih koli filtrov ali pa česar koli gor? Obdelal, ja. Ja, obdelal. Tako, dosti krat se zgodi, da ustvariš fotografijo in ni potrebne neke strašne obdelave, ne, mogoče malček dosvetliš ali pa jo malo obrežeš in so obdelave manj grobe, ne. Tako ja, se zgodi tudi to, ne, se pač zgodi pa, da dosti krat zaradi takšnih res izrazitih svetlobnih pogojev je pa potrebna obdelava, da lahko približaš realnost, ker pač fotoaparat, kot rečeno, ne uspe zajeti vseh detajlov, ne. Torej s tem urejanjem fotografij nekako tudi dodaš tisto nek svoj podpis, ne, verjetno kako zgleda končni izdelek. In torej pri Future Generation Minds 2050 je kar nekaj mladih fotografov in jih je zanimalo, kako v bistvu ti prideš na trg s tem, kako se promoviraš, da te ljudje prepoznajo in da se odločijo za te. Mislim, da danes je še toliko lažje priti na trg, čeprav je res konkurenca kar ostra, ne, predvsem v osnovi moraš imeti dober produkt, ne. Mislim, da ta dober content danes je bolj pod vprašajo, kot kako priti na trg, se pravi, moraš se naučiti, biti kreativen, verjetno moraš imeti malo talenta, na osnovi je, se pravi, dober content, potem pa moraš imeti voljo in željo, da se promoviraš in objavljaš ta content, ne. Se pravi, objavljati na socialnih mrežjih, na Facebooku, na Instagramu, tudi na Twitterju, zakaj pa ne. Danes tudi TikTok, ki je sicer bolj osredotočen na video vsebine, skratka objavljene pa spletna stran, da skratka čim več izkoriščati ta splet, ker se mi zdi res odličen medij za promocijo fotografije. In potem še ena stvar, ki je pomembna po mojem danes, povezovanje s fotografi. Ni fajn se držati sam zase, fajn je deliti znanje in sprejemati znanje, skratka izmenjava teh informacij, se povezovati, se družiti s kolegi fotografi. Skratka en skupek vsega skupaj in komunicirati moraš, se znati prodajati oziroma se ponujati, ne. Ja, mene tako, na Instagramu sem videla, da tako precej hodiš v hribe in tako. In me zdaj zanima, če si bil najprej pohodnik in si potem v želji, da bi te neke trenutke ovekovečil, začel fotografirati, ali si bil najprej fotograf in potem v želji po lepših fotografijah začel iskati lepe kraje. Je tako, to je tako, zdaj malo prepleteno. Jaz sem že kot otrok šel dosti starši, smo hodili v hribe. Čeprav sem potem to nekako opustil, sem manj hodil v hribe in je to res neka posledica tega, da me je spodbudilo to, da sem želel odkrivati nove kraje in sem potem vedno več zahajal v hribe in hodil. Mogoče tudi res kot posledica tega, da sem iskal neke nove fotografije. In nove lokacije, ja, zagotovo. Je to pripomoglo, spravo fotografija pripomogla k temu, da sem več hodim v hribe, ja. Kaj pa, naprimer, ko dobiš enega naročnika, probaš, naprimer,
da vse dodaš tisto neko svojo stvar, pa ti pustijo v bistvu odprte roke, ali so večino časa striktni, pa res hočejo, na primer, točno določen motiv ali pa točno določeno sceno v ekovenčino fotografiji. Ja, nekateri so zelo striktni in že vejo točno, kaj si želijo, ne? In sicer pa je vedno tako, da naročnik ve približno, kaj bi rad imel, ne? In vedno ti daje neka navodila, jaz želim to fotkati, ta produkt na takšen način, ali pa neke fotografije ljudi, ali pa, ne vem, arhitektura, vedno je nek okvir postavijo, ne? Zdaj, več si kreativen, več si mogoče pridobiš na imenu in na prepoznavnosti in kar vzemajo tebe zato, ker si takšen, ne, potem avtomatsko ti pustijo več proste roke in več ti dovoljujo, da samo stvariš in da daš svoje. Ne. Zdaj vedno pa je odvisno od naročnika, ne, tako da je to različno. Ne. Kaj se je pa mogoče zdelo kdaj, da si naprimer imel kako tako obdobje, ko nisi imel naprimer sploh želje fotografirati ali pa se ti je zdelo, da v bistvu kjerakoli fotografija, ko si jo naredil, da ni bila dost dobra ali pa da ni bila po tvojih željah pa kriterijih? Ja, zagotovo, ja. To se po mojem še dogaja in se bo še dogajalo. Vedno imaš kakšno obdobja, kadar ti ne gre ali pa ti nekaj se ti malo neposreči ali pa ti ne rata, kot si sam želel, ne. In enostavno pač moraš preko tega in ne smeš biti pač slaje volje, če nekaj ena stvar ne rata, ne. In vedno se moraš potem pač potruditi maksimalno, kot se da. Ja, to se dogaja. Po mojem, se vsem to dogaja, nekateri tega ne povejo, ne, meni se to ne dogaja. Ne, se dogaja in treba pač to vzeti za kup in je to normal, nekaj normalnega, no. Ja, zdaj se mi zdi, živimo v taki družbi, kjer so ta socialna omrežja precej pomembna. In mene zanima, ko objaviš nekaj na Instagram, ti več pomeni tisti všeček in sledilec ali pa mogoče tudi, če neka fotografija ne dobi toliko odziva, je pa vseeno tebi všeč in ostaneš zvest sam sebi, ali se potem slabo počutiš, če recimo ni, mogoče celo zgubiš kakšnega sledilca ali pa kaj takega. Ja, se zgodi kdaj, da si včasih razočaran in si misliš, pa ta fotka, toliko bi bilo všeč, pa ni bilo takšnega dobrega odziva, ne. Včasih kadar sem prepričan to, da je meni ta fotka cool, ne, mene briga, ne, jo tudi obdržim in jo pustim na Instagramu, na Facebooku, včasih pa mogoče se rečem, ne, mogoče pa ta fotka ni toliko cool, mogoče, kaj jazem, pa najdem neke napake, ki bi lahko le boljše, včasih tudi izbrišem kakšno fotko, kaj jazem, ki si jo potem še enkrat pogledam na neke spuščite oči ali pa čez en teden in nisem zadovoljen z njo, kaj, pa če nisi zadovoljen, pač zbrišeš, ne, kaj. Če pa si prepričan, pa jo držiš, ne, tako da to, ja, se pa dogaja, ja. Kaj pa naprimer, zdaj naprimer, ko se mi zdi, da je v bistvu fotografija res pač postaja nekaj tok vsakdanjega, pač res vsak ima tisti fotoaparat pa telefon pri sebi, a se da naprimer živeti samo od fotografiranja, samo od tega, ker pač to v bistvu ni, naprimer, poklic fotografa verjetno ni glih nek stalen prihodek denarja, ne? A se da živeti v bistvu od tega nekega go with the flow prihodka? Tako, ja mislim, da se da, ampak jasno, pri fotografiji je veliko več konkurence. Jaz lahko rečem, da živimo z fotografije, tako da lahko sem en primer, da se da. In nisem edini, v Sloveniji jih je več fotografov, ki živijo od fotografije. Ampak sej, ne vem, zdaj, zagotovo pač, kot sem že prej rekel, kot sem omenil, moraš imeti dober content, se zna dobro prodajati, postaviti svoj obraz, se pogovarjati, se objavljati. En cel skupek vsega skupaj, malo sreče moraš tudi imeti zagotovo, ne, da si na pravi lokaciji, v pravem trenutku, da včasih ustvariš kakšno dobro fotko, ki prejme tudi kakšno nagrado. Skratka, en skupek različnih situacij, ki ti prinese neko uveljavljenost ime in mislim, da se da, no. Je pa zagotovo ni lahko. Jaz nisem računal na to, da bom lahko nekoč živel od fotografije, niti slučajno. Sicer sem imel to željo, ampak je to pa še spontano. Jaz sem ustvarjal, sem objavljal, sem kreiral in sem začel se ponujati,
sem začel počasi dobivati stranke in to je počasi prišlo in zdaj, zdaj sem tle, ker sem. No. Tako. Ja, zdaj en, kakšen nasvet bi dal mladim, kako naj grejo ven in sproščeno pogledajo okoli sebe in najdejo nekaj tako zanimivega okoli sebe, da ne iščemo stalno teh idealov, ki nam jih dajo na internetu in pač znamo živeti z okolico, ki jo imamo. Ja, danes so socialni mediji kar tako močno vplivajo na mlade, če pa meni že malo včasih gre na živce, da toliko jih označuje kot nekaj slabega. Jaz, problem je, glavni problem, da mogoče mladi ne znajo izločiti neko slabo plat socialnih medijev, neko odvisnost in neko pač negativni predih in pozitivni del. Ne. Jaz vedno si v tem precepu, ne. Težko je prav popolnoma ločiti in znati uporabiti tisti pozitivni del. Ne. Mislim, da ni tako lahko, ja, ker danes jaz recimo sem rojen v obdobju, ko ni bilo tega, ni bilo interneta in sem to nekako zrastil s tem. Ne. Danes pa smo, so mladi rojeni s tem in ne poznajo druge kot to. Ne. Je težje. Pač fajn je, da se počasi zavedajo, da, da socialni mediji znajo biti slaba stvar in dobra. To je težko. Ne, da je težko. Jaz mogoče skoraj, da nimam odgovora tle, kako to narediti. Ne. Vsak mora pač razmišljati svojo glavo. Ne. To je bistveno, ne. Ker verjetno vsak, ti že starši povejo, razmišljaj svojo glavo. Ne. Tako da, to je to. Kater medij se ti pa zdi najpomembnejši v bistvu, da se na njemu lahko kot fotograf najbolj promoviraš? A je to na primer spletna stran ali v bistvu bolj, kar mladi pa mlada generacija uporablja? Jaz bi te še enkrat poudaril v osnovi, da moraš imeti dober kontent, spravi delati na svojem, na vsebini. Spravi, to ni zdaj točno odgovor na tvoje vprašanje, ampak vseeno bi rad to poudaril, da to je bistvo. Da kadar ti boš ustvaril Instagram profil in boš dobil full follower, ne, boš tato influencer, moraš vedno razmišljati na to, da kaj bo, če kar nekaj ti zgine vse te followeri, ti bo ostal samo content, ne. Ne bo ti ostalo drugo. Skratka je cool, da imaš svojo spletno stran, ker ti je ne more noben vzeti in imaš si tam in graditi na svoje spletni strani in okoli spletne strani graditi Instagram, Facebook in mogoče bo še nov medij prišel, ampak tako za fotografijo se mi zdijo Facebook in Instagram, da je taka močna medija. Ampak hkrati pa danes moraš se prav poskušati pojavljati vse povsod, ne? Pa magari ustvarjati neke video osebine, preko katerih potem na TikToku promoviraš svoj foto, material. Ne? Skratka, probaš biti čim bolj prisoten in izkoriščati ta splet, ker je res odlična skočna deska za, za promocijo svojega dela, svojega kontenta. Ne? Torej, vprašala bi, koliko si dobil v bistvu spodbude na splošno s fotografijo od začetka, ko si začel fotografirati, zaradi tega, ker ne vem, meni se zdi, da je nek prav ta profesionalna fotografija pa promocija tudi na socialnih omrežjih s fotografijo, da je v bistvu to doživelo nek boom, ne glih dolgo nazaj, 5-6 let nazaj, nekaj takega. In me zanima, kakaj je v bistvu tvoja izkušnja bila s sprejemanjem okolice kot s fotografom? Misliš kot spodbuda, da če me, če so mi spodbujali kolegi ali pa starši ali tako naprej? Ne, splošno, ja. Pa tako, jaz, meni so starši vedno spodbujali in še zdaj me spodbujajo in sem tudi jim hvaležen, ker so mi vedno pri mojih idejah in željah stali ob strani, tako da jaz tle nisem imel težav. Kolegi se niso dosti kje preimenovali s tem, kar sem jaz počel, tudi so mi stali v strani, tako da, kaj pa vem, nisem imel težav s spodbudo, no. Vedno so me spodbujali, vedno so mi stali ob strani ljudje, ki jih imamo po sebi, no. Jaz bi imela pa eno bolj smešno vprašanje in sicer, a so se ti kdaj zbrisale, na primer, fotke, ko so ti bile ful hude ali pa ne vem, da si izgubil SD kartico ali pa kaj takega? Ja, se mi je zgodilo, ja. Se mi je zgodilo, ne, da so bile hude, ampak sem ne veliko krat, mislim, da se me enkrat ali mogoče dvakrat zgodilo, da sem pomotoma pobrisal neke fotke in potem sem enostavno takrat poklical in nasreče je bila to neka stranka, ki je tako zelo razumela stvari in ni bilo nobene panike in smo tisto sceno potem ponovili. Nasreče pa se mi ni veliko krat zgodilo, to se pravi mogoče enkrat, dvakrat.
Tako da upam, da se mi niti ne bo dogajalo to nikoli. Tako da ja, moraš biti pazljiv, ja, pri teh stvarih. Zdaj pa, kot naše ime, ne, Future Generation Minds v 2050, me zanima v bistvu, kaj se tebi zdi, kakšen bo poklic fotografa v 2050? A se bo kaj razlikoval od zdaj? Pa nasplošno, kaj se bo spremenilo pri fotografiji? Kaj se bo? Jaz mislim, da vedno več, mislim, da se bo še bolj približila fotografija širokem spektru ljudi, spravo široki množici, vsak bo lahko fotkal, predvsem zaradi mobilni telefon, zdaj vsak telefon ima fotoaparat in so vedno boljši, skratka bo še več konkurence, še bolj bojo odpadli neki taki preprosti fotoprojekti, ki bi lahko, bo jih lahko recimo v nekih podjetjih sami delali. Vedno težje bo zagotovo, bo pa ostala fotografija, po mojem, sigurno. Ne? Pač, bolj se bo treba truditi, zagotovo. Konkurenca bo še večja, to sem pripričal. Torej, jaz bi se res v imenu celega FGM-a rada zahvala tebi, Jaka, da si si v bistvu vzel čas, pa se malo spustil na naš nivo, pa se pogovoril z nami v takih stvarih, ko so nas zanimale. Posebej bi se tudi zahvala v imenu vseh nas, ko smo postavili vprašanja in si nam to skrivo v bistvu odgovoril na naše vprašanja in iz prve roke povedal res stvari, ko jih ne slišiš vsak dan in je fajn še slišati od koga drugega res tisto osebno izkušnjo, pa tist njegov preudih. Torej bi se res rada zahvala, pa upam, da kdaj poskusimo kako fotografijo tudi skupaj narediti, ko bo vse to mogoče. Z veseljem in tudi hvala vam za povabilo, meni je tudi vedno fajn se pogovarjati in debatirati, od vedno se rad izmenjujem mnenja, tako da tudi meni je bilo zelo veselje se pogovarjati z vami. Hvala.